Hvala lepa. Torej, v času med 3. in 7. februarjem sva bila z gospodom Jožetom Jerovškom v državah Bližnjega vzhoda, in sicer v Jordaniji, Izraelu, v Palestini in v Egiptu, v okviru Medbridge skupine parlamentarcev vseh držav Evropske unije. Bilo nas je nad 20 predstavnikov teh držav, z namenom, da se seznanimo iz prve roke o razmerah na tem področju in poskušamo dobiti informacijo, na kakšen način bi lahko evropski parlamentarci, ki želijo mir v tem delu sveta, prispevali k temu. In moram reči, da smo se srečali z kraljem Jordanije, ki je v nad enournem času povedal zanimiva stališča jordanske države do razmer na Bližnjem vzhodu. Potem smo bili v Izraelu, kjer smo se srečali z gospodom Šimonom Perezom, potem z zunanjim ministrom, z predsednikom vlade, gospodom Olmertom, in tudi tam smo izvedeli, kako Izrael gleda na težave, ki so na 40 let vzrok vojne na Bližnjem vzhodu. Potem smo obiskali dvakrat Ramalo, kjer smo se srečali z predsednikom vlade palestinske in naslednji dan s predsednikom Abbasom, to je bilo včeraj dopoldne. In potem smo končno odšli še v Izrael, ne v Izrael, v Egipt. To je predvčerajšnjem smo bili v Ramali drugič, in v četrtek zjutraj smo potem imeli še v Kajru razgovor z predsednikom parlamenta in pa seveda z zunanjim ministrom. Tako da smo dobili zelo podrobno in vsestransko sliko o vzrokih za dolgoletno vojno in torej izmenjali tudi stališča in vprašanja na to temo v tem smislu, da bi izvedeli, kaj je vzrok terorizmu, ki se tam vzdržuje precej časa. To so ti samomorilski napadi. Bil je eden, torej dan preden smo, prav v nedeljo, ko smo prihajali v Jordanijo, je v Tel Avivu bil bombni napad v enem šopingu. In moram reči, da je bilo zanimivo slišati obe strani in pa seveda predstavnike sosednjih držav, ki so najbližji tem razmeram na Bližnjem vzhodu. Tako da imamo sedaj ogromno informacij iz prve roke in lahko oblikujemo svoja stališča do tega vprašanja in seveda iščemo poti, kako pomagati ne v dialogu med sprtema stranema, pač pa kako pomagati na področju razvoja gospodarstva, zlasti v Palestini, in kako prepričati seveda tudi Izrael, da bi vrnil večji del zasedenih ozemelj, kar je pogoj z palestinske strani za to, da bi prišlo do dogovora. Evropa lahko pomaga v ekonomskem smislu, lahko tudi v spodbujanju dialoga in zahteve po mirnem reševanju spora, in to je tudi vse, in seveda parlamentarci lahko vsak v svoji državi tudi nekaj malega prispevamo k temu, da bi stvar krenila po poti dokončnega sporazuma, ki bi ustavil ta nesrečni konflikt. V bistvu omenjali ste marsikatere visoke politične funkcionarje, pa ste jim mogoče prinesli tudi kakšna državniška darila, seveda strani Slovenije. Moram reči, da nismo, torej da ta skupina je imela majhno darilo za predsednika za vlade v Izraelu in še za predsednico parlamenta v Izraelu. Drugih daril pa ni bilo z nobene strani, tako da mi nismo vsak zase nič nosili sabo. Moram reči, da je bilo posebno zanimivo videti muzej holokausta v Izraelu,
tako da je pač ta široka delegacija lahko spoznala, kje so, bi rekel, neki sicer starejši vzroki za, tako strah, lahko bi rekel, za preživetje Izraelcev oziroma Judov. Ne nazadnje jih je takrat bilo pobitih v drugi vojni 6 milijonov od 11 vseh, ki so bili po vsem svetu, in seveda v tem smislu se ni čuditi, da so izjemno občutljivi na, torej, protijudovsko gibanje, kjerkoli bi se pojavilo v svetu, kajti enkrat so že poizkusili, kaj to je, in prav je, da vsi vemo, da kaj takega ni mogoče več dopustiti. Ne. Za konec še tole, gospod Žnidaršič, glede na to, da ste poprejle omenjali tudi terorizem, a ste se mogoče z gospodom Jerovškom prišla oziroma srečala oziroma prišla v stik tudi z morebitnimi ekoteroristi? To pa ne, ne. Moram reči, da na osebni ravni nismo imeli nikjer možnosti stikov, imeli smo samo formalne pogovore kot 80 članska skupina, in na osebni ravni se nikjer praktično ni bilo mogoče pogovarjati, ne z ljudmi, ne z predstavniki varnostnih ekip in vojske ali kaj podobnega. Čeprav moram reči, da smo ves čas potovali varno in nismo imeli kakšne posebne zaščite ali spremstva. Edino zaradi gostote prometa so nas recimo na letališče spremljali policisti, zato da bi pravočasno prispeli. Sicer pa je bilo naše potovanje varno in strogo, lahko rečem formalno, z namenom obiskati čim več visokih političnih predstavnikov in dobiti torej informacijo o njihovem pogledu na ta dolgoletni spor in na možne poti reševanja tega spora.